jutro. Ja, pridna. Veče kar slina cedila, ko jo svidla. Ja, po dolgem času, da se že dolg časa nismo videli. Reč. No, še malo bolj pozna. Ja, mi smo pa malo bolj zgodni. Ja, ja sej, zelo bodo vroči dnevi, moramo bolj zgodni. Ja, tale je začel že pred peto, da treba vanjati. Ja, se veda, živijo, DJ. Počas, počas pa gre, ne? Da noš preblizu Turčija, pa še polita. Ja, boš huda, vem. Ja, lahko pobožam. Reč, gledam. To pa napustiš, a? Pa hoče bi jam hoče, sem pozdravit, veš? Se se v ta sam poduškala, ne? Ja, noč na vdruhka, veš? Reč, gledam. Se, on je pršil do njega. Ja. Ne, ne. Ne, to pa ne. Noč na vdruhka. Ok, ok. Pa hoče, ja. Dio. A vidiš, da živ? V redu. Ja. Vse, vse je v redu. Ecco. Yeah.